Spoštovane elixirce, spoštovani elixirji, spomnimo se videa izpred nekaj tednov, lahko rečemo že kar nekaj mesecev. Opozorili smo, da se je tukaj poškodoval spomenik. Vidimo, da je ostalo pri tem, da je spomenik poškodovan. Sonce buta gor, s tem se povzroča bolj hitro propadanje spomenika, kot je bilo. In opomniti treba tudi, spomeniško varstvo je pri takšnih zadevah zelo počasno, ko pa je treba kaj preprečiti, pa so lahko, da rečemo, celo v nekaterih primerih predčasni. Tako da, z angleško besedo, fail.